Evo, sem jaz na hitro predstavil, kdor me še ne pozna, ali pa tisti, ki me poznate, moje ime je Uroš Rosa. Sicer po izobrazbi doktor strojništva, tako da glih družboslovec nisem, ampak sem se ukvarjal z ljudmi z vidika vodenja glavni del kariere. No, 10 let sem vodil podjetje Krapovič in kot direktor, tako da v teh 10 letih sem ali pa smo zaposlili preko 1000 ljudi in videl sem zelo različne profile, od vodij do zaposlenih, do problemov z odločanjem, do neodločanja in tako naprej. Zadnje 3 leta sem v svojem podjetju, ki sem ga ustanovila z ženo, podjetje Mepuros, in se ukvarjava predvsem z svetovanjem podjetjem na področju voditeljstva, na področju poslovanja in zelo različne zadeve, tudi z startupi se ukvarjam, scale-upi. Tako da taka pestrost, ampak še vedno na tem poslovnem področju, kjer je predvsem bolj tudi tehnika doma. Evo, bom pa predal besedo še Edi, pa se še ona na kratko predstavi, preden začnemo. Ja, hvala. Tudi pozdravljeni z moje strani. Mene tudi nekateri že poznate, nekateri ne, ker verjetno vas je nekaj naših staršev, ker jaz pa zadnjih 20 let se ukvarjam ali pa sem prežeta z Montessorijem, to se pravi s pristopom, pedagoškim pristopom in ne samo pedagoškim pristopom, s celo, bom rekla, filozofijo pogleda na človeka znotraj tega velikega sistema kozmosa, kot ga je Montessorijeva rada poimenovala, da smo ljudje, državljani sveta. Ja, sem tudi mama, seveda, mama 4 otrok, babi 3 vnukov. Predvsem pa mogoče bi rekla zdaj zadnje, to se pravi 20 let, mogoče 18 let vodim Montessori vrtce, zadnjih 13 let pa naša 2 pač družinska, enega v Radovljici, Gorenjsko hišo otrok, in drugega tukaj na Vrhniki, Vrhniško hišo otrok. Zdaj, kaj pravzaprav me je pripeljalo do tega poslanstva, ker po moji pač osnovni prvi izobrazbi sem likovni pedagog, oblikovalka, pa inkluzivni pedagog, pa pedagog za Montessori pedagog in Montessori terapevt. Predvsem sem imela zmeraj rada ljudi pa življenje. Tako da jaz si danes želim, da nas navdušim za, bom rekla, ta velik, močan potencial človeka v primerjavi s to našo dobro berglo, kot jo imamo zdaj, to umetno inteligenco, o katerem bomo danes tudi razpravljali, kje je človek in kje je to, tako da jaz upam, da bomo lahko tako lepo šli skozi našo veliko vrednost znotraj tega velikega sistema, to se pravi vrednost človeka. Super, hvala. In tukaj mogoče zdaj lahko eno stvar dodam, kje so se nekako z Edo našla, kje je ta presečna množica, je pa ravno v tem, ker seveda, tisti, ki pač vejo, sem tudi oče 2 otrok in hčerka je hodila v Vrhniško hišo otrok in nekako smo spoznali ta način, in ko sva se enkrat v priliki z Edo pogovarjala okrog tega, smo rekli, zakaj pa ne bi mogoče naredili nek tak webinar, kjer bi združili logiko in razmišljanje, kako se pri otrocih začne odločanje in kako se opaža in odraža odločanje potem pri odraslih v današnjem svetu, s tem, ko imamo na razpolago celo kopico orodij, ki nam lahko pomagajo pri odločanju. In ta kopica orodij, vsi vemo, in najbolj taka aktualna zdaj je seveda umetna inteligenca. Vsi, ali pa bomo rekel, v veliki večini verjetno uporabljate ChatGPT ali pa druga orodja, Gemini, karkoli. In dejstvo je, da svet od nas zahteva vse hitrejše odločitve. In kako v tem svetu hitrih odločitev in množice informacij, marsikdaj pod pritiskom, lahko človek se samostojno odloča in na kakšen način in kaj do tega sploh privede, ali je človek sposoben se samostojno odločati. Kaj je bilo pri njemu že v otroštvu privzgojeno,
načini, ki jih lahko potem kot odrasel naprej uporablja. Ne? In eno ključno vprašanje, ki si ga lahko zastavimo vsi, marsikdaj sem si ga tudi jaz zastavil, in to je eno ključnih vprašanj tudi tega webinarja. Ne? Ali se danes težko odločam? Tukaj naslavljam predvsem odrasle. Ne? Ali se odrasli danes težko odločajo? Ali se v podjetjih ljudje težko odločajo? In vam povem en zelo tipičen primer, ki sem ga doživel marsikdaj v podjetju, sploh v začetnih letih vodenja. Je bilo izredno pomanjkanje odgovornosti oziroma izredno pomanjkanje sposobnosti odločanja. In kako se to najlažje vidi? Najlažje se vidi, ko vprašaš nekoga, ali je bila sprejeta odločitev na sestanku, ali si se odločil o temu pa temu. In odgovor je, nismo se odločili, ali pa mi smo se odločili, da bomo tako naredili. In ko vprašaš, kdo je ta mi, odgovore ne dobiš nazaj. Zato, ker s tem stavkom mi smo se odločili, je ponavadi tipičen vzorec prelaganja odgovornosti na množico vseh prisotnih, zato da se odgovornost posameznika zmanjša na minimum in potem lahko ni nobeden za nič kriv. Podobna stvar, kar po mojem je marsikdo opazil v podjetjih, je to, da nekdo dobi elektronsko sporočilo, mail, po domače, in v tem sporočilu je, ne vem, veliko število ljudi v kopi. In ponavadi v takih sporočilih so neka vprašanja ali pa neke želje po odločitvi o nečem. In potem čakaš, kaj se bo zgodilo. In ko to čakaš, vidiš, da ponavadi nekega pametnega odgovora ni, oziroma noben noče reči, to je tako ali pa to ni drugače. Zakaj? Prvič, noben noče sprejeti odgovornosti za neko odločitev. Tisti, ki bi jo pomogel in naslovi še 10 ostalih ljudi v kopi, pa s tem spet svojo odgovornost in odločanje zmanjšuje in prelaga na ostale. In to je tipičen vzorec, kako se ljudje ne morejo odločati, zakaj ne, je drugo, se bomo kasneje dotaknili, ampak so zelo, zelo, zelo podobni vzorci, ki se potem dogajajo. Se pravi, ključno je, kako se bomo odločili, ali se sploh lahko, pa lahko sprejmemo odgovornost za to odločitev, ki jo bomo imeli. In mogoče tukaj bi Eda predal zdaj besedo tebi, s kje odločanje kot tako se začne sploh v otroški dobi. Ja, a se težko odločamo ali ne? Se težko odločamo in jaz mislim, da tudi zmeraj težje. Prav zaradi tega, ker je vedno več stvari nam na razpolago. Tako hitrih odgovorov, veliko ponudbe. Skratka, toliko nam je na razpolago, da se težko hitro odločamo. Hkrati pa vprašanje, ki si mi ga dal, Uroš, kje se to začne? Pri otrocih seveda, takoj ob rojstvu. Takoj ob rojstvu mi se rodimo z res veliko potenciali, ki narava nam jih da kot ljudem. In ene take notranje sile imamo, rečemo človeške potenciali, človeške tendence, to je pač težnja po strukturi, težnja po delu, po raziskovanju, po ustvarjanju, po komunikaciji, po bližini, po pripadnosti. Vse to so naše človeški potenciali, naše težnje, ki jih pa lahko razvijamo šele v odnosu z okoljem. To se pravi, da lahko to je zdaj, ker mi hočemo otroku tako hitro vse olajšati, da se ne bo kaj pomatro ali pa da ne bo mu kaj težko, mu ne damo priložnosti, da bi lahko raziskoval, da bi lahko bil v odnosu, bom rekla, da bi lahko izrazil, tudi ta komunikacija, izrazil, zdaj sem lačen, zebe me in tako naprej, to se vse potem širi. Že tak lep primer je vse mame, ki smo rodile, tako bom rekla, spontano, naravno, da ni bilo kakšnih zapletov, smo lahko videli, da ko nam je babica, ko se je otrok porodil, dala našega dojenčka, novorojenčka na trebuh, je otrok sam splezal, sam je raziskoval, kje je tista bližina in hrana. Svojo potrebo, svojim občutkom, že takrat začnemo raziskovati. Tako da, če ne damo človeku priložnosti, da vse te potenciale sam preizkuša, sam trenira,
je seveda ves čas voden od zunaj. In tak človek ne bo v prihodnosti se znal odločiti, niti ne bo imel svoje lastne vrednosti. Bistvo je, da izgubim svojo lastno moč. Z vsemi, ali pa zaupanje vase. Tudi tukaj izgubim zaupanje. Vsi mi morajo drugi pri tem pomagati. To se zelo hitro pokaže, ko otrok začne govoriti, bom sam. Mi mu pa hitro, preden bo on izrazil, mu že damo, mu že pomagamo. In seveda mu vzamemo vse te veščine, ki bi jih razvil znotraj tega svojega sile, ki ga vodijo naprej. Tako je, ja, drži. In tukaj recimo je zelo velika analogija tudi z odločanjem, ki se lahko zgradi v neki ekipi in neko zaupanje, ki se lahko zgradi v ekipi. In marsikdaj se vprašamo, kaj so v bistvu sploh neki temelji, ki jih moramo postaviti v neki ekipi. Zdaj, lahko je to športna ekipa, lahko je to ekipa v takšnem ali drugačnem podjetju, da ima ljudje sploh sposobnost, možnost se odločiti ob teh predispozicijah, ki jih je v bistvu Eda prej omenila. Jaz nekako vedno stremim k temu, da pravim, da so trije glavni temelji tisti, ki omogočajo neko kulturo uspešnosti ali pa zmogljivosti, da kakorkoli bi temu rekli, high performance culture, v angleščini tak prikladen izraz, da ljudje v bistvu so sposobni in da dejansko delajo z nekim zagonom, veseljem in tako. Prvi pogoj je zaupanje. In tukaj se mi ne pogovarjamo o zaupanju samo znotraj članov ekipe, ki so načeloma, dajmo reči, hierarhično, vedno neka hierarhija, tudi če je vedno manjša, vedno se pač ohranja. Se pravi, zaupanje med člani ekipe, ključno je pa zaupanje članov ekipe do vodstva in zaupanje vodstva do članov ekipe. Se pravi, to zaupanje gre vedno v obe smeri. Nikoli ne more zmagati samo zaupanje v eno smer. In gradnja tega zaupanja je v bistvu ena najbolj ključnih dejavnikov, ki jih mora vodja kot tak biti sposoben narediti, krmariti in narediti tako okolje, da bo do tega dejansko prišlo. Druga zadeva, ki je ključna, je opolnomočenje. Ti moraš dati ljudem in ekipi moč in možnost, da bojo sprejemali odločitve, da bojo lahko sprejeli odgovornost. Če tega nimajo, imajo zavezane roke kljub najboljšim namenom. In s tem pride skupaj tudi prevzemanje odgovornosti, oziroma angleška beseda, ki mi ni 100% analogija temu, je accountability, kar pomeni, da ti si sposoben prevzeti rezultate svojih odločitev, kakršnikoli te pač bodo. Lahko bodo dobri, lahko bojo slabi, ampak boš ti s temi rezultati bil sposoben potem živeti in operirati v naslednjih korakih. In ti dve zadevi sta nekako temelj tega, da lahko se zgenerira tako imenovana kultura napak ali pa kultura sprejemanja napak. V angleščini uporabljajo izraz error culture. In kaj je v bistvu ta kultura sprejemanja napak, če ji lahko tako rečemo? To pomeni, da smo pripravljeni za sprejeti, ko se neka napaka zgodi. Smo pripravljeni takrat ne iskati krivca, ampak se od napak nekaj naučiti in iz tega narediti en korak naprej. In če ta način ni dnevno ukoreninjen v neko delovanje ekipe, podjetja, zaposlenih, kakorkoli, vedno pride do nekega krča, ko se ljudje ne želijo odločati, ker se bojijo posledic. In posledice so lahko, odpuščanje, karkoli. Zdaj, vedno je neka meja, ki seveda določa, ali je neka namerna napaka, hude, kakorkoli. En del je zakonsko zapakiran, ga pustimo zdaj, recimo, na strani. No, vam povem en konkreten primer, ki smo ga tudi zadnjič predebatirali. Časa nazaj sem imel en dogodek v podjetju in to je bil en petek ob 2, ko so že vsi skoraj že počasi bliže skoraj z obemi nogami na vikendu, me predrevi nekdo v pisarni in reče, ja, veš, na testni progi so fanti imeli nesrečo, testni vozniki z enim avtom so šli v kanal. Rekel, dobro, so vsi celi, samo avto je razbit. Rekel, ok, če je avto razbit, pustimo, to je pleh, nima veze,
Samo da so celi, dejte to, pač bomo že rešili in gor in dol. No in potem jaz v ponedeljek se s tem fantom, ki je vozil, je rekel, da bi rad govoril in se usedeva in pomenil in on pač vas prestrašen pride, kaj zdaj to bo glava šla, jaz ne vem, kaj se bo zgodilo. In mi razloži, kako je do tega prišlo in bila je ena zelo nespametna poteza, ki je bila izven vseh normalnih okvirjev tistega testa, ampak pač se je zgodila. No, pol mu pa rečem, rekel, le, veš kaj, zdaj pa takole, deva narediti eno stvar. Dej ti napiši pa naredi postopek, kako bi mi mogli postopati v situaciji testiranja. Naredi ti postopek tega, kako naj bi to dejansko izgledalo. Naredi redosled, checkpointe, karkoli, navodila za testiranje, da do tega več ne pride. No in je rekel, ja, kaj in to je to? Sem rekel, ja, to naredi, potem pa to stvar razloži ostalim. In ti ostale nauči, kako se bojo te postopki naprej peljali. In je seveda to naredil. In kdo bolj kot tisti, ki se je od te napake navadil, je dejansko sposoben drugim naprej o tej napaki govoriti. To je dejstvo. Se pravi, iz takšnih ali drugačnih napak je potrebno biti toliko, če rečem, priseben ali pa graditi take pogoje naprej, da se ljudje prvič se morajo počutiti varne, morajo imeti to psihološko varnost, da sploh človek lahko prevzame pobudo in reče, jaz se bom odločil, naredili bomo tako, kar vem, če bo napaka, bomo reševali, potem bomo naredili, bo šla po drugi poti, ampak smo tega nekaj naučili in mora imeti to avtonomijo, da je lahko odgovoren za svoja dejanja in za svoje odločitve. Če te avtonomije nima, potem nobeden od teh členov ne more skupaj dejansko se sestaviti. In tukaj mogoče je, da spet tebi besedo nazaj, kako je sploh s samim prevzemanjem odgovornosti že v zgodnjih fazah. Ja, hvala. Ja, ti si, Uroš, omenil ene 3 pomembne točke. Ena si rekel zaupanje, da moraš zaupati nadrejenemu, sodelavcem, skratka, moraš zaupati vsem okrog sebe. Ampak bistvo je, da boš ti lahko zaupal, da boš mu to moč zaupati drugim, moraš zaupati najprej sebi. To se pravi, svojim sposobnostim, da so tvoje odločitve iz tebe prišle ven, da stojiš za njimi in da si tudi pripravljen prevzeti posledice te odločitve. Se ni zmeraj slaba odločitev, velikokrat so tudi dobre posledice, večkrat kot ne. Skratka, to zaupanje je seveda tisti temelj. Mi tudi govorimo vedno pri vzgoji otrok, pri najmlajših in tudi kasneje, otroka moramo pripraviti varno okolje, kjer se bo počutil varnega, ker le v varnem okolju bo lahko zaupal. Recimo, ti si omenil prej, ti si bil šef teh ljudi, ki so imeli nesrečo in prišli so do tebe z enim takim občutkom zaupanja. Zaupal ti je, potožil se je in zato, ker je tudi ni pričakoval, da ga boš ti zdaj zato kaznoval, ampak mu boš dal pot, da jo bo on sam izpeljal. In to je bistvo pri vzgoji, da dajemo ves čas priložnosti otroku ali osnovnošolcu, predvsem pa tudi najstnikom, da imajo priložnost vse to poizkušati, in to preko napak. Napake ali pa slabe izkušnje so tiste, ki nas sigurno peljejo naprej. Saj mi recimo, spomnimo se, vsi smo hodili še v take šole, da, še zdaj so take, da pač ocena tista, ki ti da eno vrednost, pa kljub temu, da ni to glavna tvoja vrednost, je nekako naša kultura tako. In skratka, in tam se ti je zmanjkalo malo točk, da boš ti bolj pisal za eno tisto napako, tisto stvar, ki si jo naredil narobe, se jo boš zapomnil za celo življenje. Če bi pa ti vse že prav odgovoril, že vse bi laufal, pa sploh ne bi, marsikaj od tega ne bi se novega naučil, bi pač, ali kaj bi pozabil, kakorkoli. Tisto, kar si pa iz napake se naučil, se boš pa zapomnil za celo življenje. In pa seveda sposobnost ljudi je tudi izbira. Izbira, bom rekla, da izbiramo, to se pravi, se samo usmerjamo, sami se odločamo
In to je tudi tisti pogoj, kjer mora otrok imeti zagotovljenega, da lahko izbira, kaj bo on takrat razvijal pri sebi. To moramo vedeti, da otrok nikoli ne dela zato, da bo delo opravil, to se pravi otrok do 3 let, ne dela zato, da bo delo opravil, ker govorimo o srkajočem umu, nezavednem učenju in srkanju, ampak zato, da bo gradil sebe kot osebnost. Tako da mogoče bi šli na hitro, kaj se v kateri razvojni dobi, fazi pravzaprav pri otroku razvije, ampak bomo usmerjeni v to odločanje in tako naprej. To se pravi prvo obdobje razvoja, rečemo od 0 do 6 let, do šole, je to formiranje volje. Volja je tista, ki jo mora človek razviti, ker le s tem se bo pripravljen potruditi za naprej. Če bo imel to voljo, tudi ko bo recimo mu šlo težko, bo imel to moč. In zato sem tudi prej že omenila, da otrok že zelo kmalu, ker to imamo v sebi, bom naredil sam in to mu moramo mi tudi omogočiti. In vso to samostojnost mora res konkretno izkusiti, da se bo potrudil, bo sam zmogel recimo obuti copate. To se pravi, s tem dobi svojo vrednost, jaz zmorem, in ga kar počakamo, ali pa ne vem, karkoli se bo potrudil, ga počakamo, mu damo priložnost, ali pa pogledamo, kje rab samo malo, jaz kar rečem, da mu rdečo preprogo pred njim zvijamo, to se pravi, on hodi po njej, samo malo mu primaknemo recimo prst od zadaj na peto, če govorimo o copatih ta trenutek, je pa to nešteto stvari vsak dan, In na teh konkretnih izkušnjah se bo tudi in preko teh poskušanj in ponovnih poskušanj in napak, recimo, ko otrok shodi, ko se uči hoditi, kolikrat neštetokrat pade. In če mu pustimo, da se potem sam pobere, ne da skočimo, pa se joj si padel, bo otrok razvil to voljo in zaupanje sam vase. Za korak naprej, če damo primer, hoja je tako lepa prispodoba, grem naprej, še enkrat, to se pravi, dobi eno tako povratno izkušnjo. Pol naprej v osnovni šoli, med 6. in 12. letom, pa ne gre tako za formiranje volje, ampak za moralno zavedanje in za zavedanje, da sem del skupnosti. Manjši otrok zelo težko, bom rekla, misli še na drugega, on sam sebe gradi, sam se uči svoje bom rekla, poskrbeti zase, pa s časoma nekako pri 4-5 letih še tudi malo za druge, je vesel, da lahko tudi mamici sok pripravi ali pa karkoli, ampak v osnovni šoli gre pa res za to zavedanje, da sem jaz pomemben del te skupnosti, ker že skupaj v skupinah radi delajo kakšne projekte in predvsem jim je pomembna pravičnost. To ni pravično, bomo velikokrat slišali osnovnošolce. To pa ni pravično, In preverjajo, kaj je pravično, kaj ni pravično, kaj prav, kaj ni. Tukaj smo spet mi tisti, ki jim damo možnost, bom rekla, preverjanja, a je res, ali ni res, ne da mu damo takoj odgovor, In pa sodelovanje v tem obdobju se tudi razvije to sodelovanje, kar bo zelo pomembno naprej v odraslosti, Da znam sodelovati pri projektih, pri nalogah, ne da moram svojo nalogo sam narediti. To imajo velike projekte, res pomembne in tudi poiščejo si izzive in imajo potem skupaj to zmorejo narediti. In s tem se počutijo pripadne. To se pravi, spet imam mojo vrednost, v tej skupini, ker skupaj nekaj delamo, sem jaz del te skupine in sem vreden, moja vloga je pomembna. S tem spet gradi eno svoje zaupanje sam vase in zaupanje v druge, ker bojo vsi okrog njega pravzaprav tudi njemu zaupali, In je tako, bom rekla, v obe smeri gre to zaupanje. In s tem pa seveda prevzemam odgovornost. Jaz imam v tej skupini, v tej skupnosti eno nalogo, vlogo. Dobar, jaz sem dober organizator. Jaz bom zorganiziral, kdo bo, ne vem, poklical v eno tovarno, kamor bi radi šli obiskati, ker bi si radi ogledali, kako proizvodnja deluje. Recimo, take stvari zelo zanimajo. Drug bo recimo naredil, bo dobro zapisal to
pismo elektronsko, tretji bo, ne vem, vizualno lepšno. Skratka, vsak bo imel eno odgovornost, se bojo porazdelili in se bo spet vsak svojo vlogo odigral. S tem spet dobiva eno odgovornost, da bom za to skupino dobro to naredil, a ne? In tukaj se začne čuti za odgovornost, a ne? O tej odgovornosti tako radi razpravljamo, da mladi pa nimajo nobene odgovornosti, v resnici in pa mogoče samo ne vidimo ali pa ne damo priložnosti, da bi jo imeli, ker jim že vse takoj mi naredimo, a ne? Da njim ne bo to treba. No, pol pa pridemo spet v eno izjemno, bom rekla, pomembno fazo, to so pa najstniki, 12 do 18 let, tukaj je pa gradnja identitete in pa notranjega kompasa. Kaj je prav in kaj ni prav, ne, kaj je pravično in kaj ni, to je že zgradil, a ne, to prejšnje se vse naprej nadaljujejo, a ne. Tukaj je pa podobno kot v obdobju 0 do 3, ko se otrok rodi v svet, se tukaj rodi najstnik v družbo. In najstnik mora preizkušati življenje odraslih. On si želi biti odrasel, dober odrasel, in zato je pomembno, kakšni odrasli so okrog njega, kakšen notranji kompas imajo ti odrasli, ker se resnično še bolj kot, bom rekla, mali otroci, ki nezavedno posnemajo, ti najstniki pa zdaj že želijo biti, poskušati enake stvari, kot odrasli delajo, in moramo jim dati priložnost in se hkrati zavedati, da niso še odrasli, da se dogaja v njih velik vihar, to vemo, to vsi vemo, tukaj mislim, da tudi če nimamo doma najstnikov, jih pa lahko spremljamo velikokrat in to so najpomembnejši del družbe. Iščejo smisel, a ne, to je tudi ena od pomembnih stvari, a je to smiselno ali ni. In zdaj ta smisel je v bistvu dobil to izkušnjo smiselnosti tudi že v prejšnjih obdobjih. A je smiselno, recimo, majhen otrok, a ne vem, se bolj obleči, ker je od zunaj mraz, ali to brez veze, a ne. Hočem reči, vse te izkušnje na konkretni ravni pa pridejo že, bom rekla, te razmišljujoče, ta kompas notranji in o vrednotah. Najstnik zelo razmišlja o vrednotah, a ne. Tako da tukaj je resnično pomembno, jaz bom rekla, večkrat omenjam družinam, ker preprosto najstniki živijo še doma, kljub temu, da je Montessorijeva predvidela ene take skupnosti najstnikov, Erdkinder jim je rekla, da živijo skupaj na eni kmetiji, kjer naj bi bili samopreskrbni, kjer naj bi pač poskrbeli za dobro okolja, kjer živijo, in zase in drug za drugega, a ne, dobijo tudi odgovornost za druge, to je tudi zelo pomembno, ne samo zase. Tako da vsaj v tem smislu pa zmeraj priporočam družinam, da vsaj takrat, če ne prej, uvedejo družinske sestanke, v tem smislu, ne enkrat tedensko recimo, ampak ne v smislu, da bomo takrat vse povedali, kaj je narobe naredil, pa kakšne slabe ocene ima, pa kje bi se mogel še več učiti, pa narobno frizuro ima, pa skratka vse to ima narobe, ampak družinske sestanke, kjer bi imel vsak svojo vlogo. Vedno en od družinskih članov vodi ta sestanek, ni to vedno oče ali mama, je tudi na razpolago, na vrsto pride tudi ta najstnik. To se lahko začne že v 3. triadi osnovne šole, če zdaj tako rečem, no, se takrat približno so toliko stari. In tam se gre pa pol skozi vse te družinske zadeve. Recimo poraba vode, koliko je bilo, potem kurjava, ali bomo to, skratka, za popraviti bo peč, vse te tehnične stvari družinske. Potem, ama kdo kakšno, bom rekla, dnevne zadolžitve kaj spremenili. Vsak ima seveda zadolžitve v družini, to pa že majhni otroci, a ne. To je pa zelo pomembno, da jih imajo že od malega po svojih sposobnosti tudi naloge, ki so pomembne za celo družino, za celo skupnost, a ne, da dobimo odgovornost tudi za to. In preko teh sestankov, potem, če ima kdo komu še kaj, ne vem, se zahvaliti, tako da vemo, a ne, da je pravzaprav sem od drugih odvisen, tudi v družini. Skratka, na ta način se otrok, najstnik, zelo lepo in z enim takim spoštljivim, varnem okolju uči
uči nekako izkušnje ali pa dobiva izkušnjo biti vreden in enakovreden in pomemben del ene skupine, ki nekaj vodi, se družino vodi, da gre skozi ta čas, potem tukaj na teh sestankih se lahko tudi dogovorimo, koliko bomo uporabljali telefone, kaj bomo, tukaj pride do pomembnih takih ugotovitev ali pa spoznanj, debat znotraj cele družine v enem takem sproščenem vzdušju enakovrednosti, Tudi starši imamo velikokrat, bom rekla, težavo, sploh v zadnjem času, prevečkrat se naslonimo na, bom rekla, kar umetno inteligenco in ne na našo moč, prehitro vprašamo, bom rekla, telefon, s telefonom pokomuniciramo, namesto da bi predebatirali med sabo, in te debate, tega tehtanja, teh refleksij, se jo pa moramo naučiti, da znamo se ustaviti, znamo premisliti, potem odločiti, povedati svojo idejo in jo speljati in prevzeti odgovornost, tega se učimo pa znotraj odnosov. Najprej v družini, potem v šoli in v teh velikih organizacijah, o katerih Uroš danes govori in daje primere. Super, hvala, Eda. Ja. Bila je ena taka dobra pot, kako v bistvu se res človek razvija skozi ta obdobje. Mislim, da vsak, ki ima otroke, ga jih ima zdaj v nekem od teh obdobij, tako da vsak je slišal sigurno nekaj zase, jaz sigurno. Je pa tukaj ena stvar zanimiva, kar si tudi omenila, pa tudi kar smo se že zadnjič pogovarjali, da v bistvu naloga odraslih je pomagati človeku, da začuti pomen svojega prispevka, da ga ne prisiliš k odgovornosti. Tako. In tle tudi se je meni enkrat en tak primer zgodil. V bistvu sem bil pred nekim dejstvom, da je vodja nekega oddelka šel drugam in sem ostal brez vodje enega pomembnega oddelka v podjetju. No, in sem vprašal pač enega najstarejšega, najbolj izkušenega inženirja, ki se tudi že dolga leta sva se poznala, da bi on pripravljen prevzeti to vlogo, odgovornost in tako naprej. In to je bilo v petek in pač je rekel, da bom jaz to malo razmislil in v ponedeljek je pač, če si prišel iskreno povedati, rekel, glej, raje ne, to pa ni zame. In zdaj recimo takega človeka, če ne bi čutil nekega zaupanja, da to lahko pove, pa da zavrne dejansko vlogo vodje oddelka, kar bi mogoče marsikdo drugi si želel, pa ni bil primeren, on je pa po svojem, dajmo reči, tehničnem znanju bil sigurno najprimernejši, ampak ni želel delati z ljudmi, ni želel voditi ekipe. Če bi takega človeka dejansko prisilil v neko odgovornost, ker on ne bi bil pripravljen v nekem okolju reči, ne, jaz pa tega ne bi, ampak bi pač rekel, samo in moram, ker pač so mi to naročili, da moram pa zdaj to sprejeti, bi bil rezultat kaj? Zgubil bi dobrega inženirja in dobil bi slabega vodjo. In to se dostikrat dogaja še vedno. Tako da raje je bila pozicija vodje tisti čas mogoče prazna, pa se je to bilo drugače organizirano, ampak je človek, ki bo dejansko dober inženir, raje ostal kot dober inženir, ki je mentoriral mlajše in jim je pomagal in je pač napredoval po strokovni plati. Marsikdaj, kar je pa problem v podjetjih, je v tem, da ljudje doživljajo napredovanje samo kot višanje pozicij po nekih lestvicah. In mislijo, da ko bo pa vodja nečesa, da je to edini vzorec za to, da bo imeli mogoče boljšo plačo. Ni nujno. Če podjetje delajo pravilno na način, da ti spodbujaš in strokovno rast nekega, tehničnega profila ali pa kakršnekoli neke specifike in po drugi strani vodstvenih profilov, so do neke točke lahko ta dva človeka čisto enostavno kompatibilna. In konkretno ta oseba je imela višjo plačo kot pa vodja njegovega oddelka, v katerem je on bil. Kar še to pač ne pomeni, da kot vodja moraš pa imeti absolutno višjo plačo kot vsi ostali. On je super strokovnjak, izredno vreden in napreduje po čisto drugih
poteh in mentorira ljudi in tako naprej. Ne. Tako da ta prisila v odgovornosti je zelo problematična. Ne. Druga stvar, ne, kar se pa zelo dogaja, marsikje prisotno, je pa to, da se odgovornost duši z mikroupravljanjem, mikromanagementom. To je pa recept za zmanjševanje kakršnekoli odgovornosti in možnosti odločanja. In problem takih vodij, ki se pa ukvarjajo, ki zavedno ali pa nezavedno se poslužuje tega mikroupravljanja, kar pomeni, da oni bojo svoje navodila dajali po celi organizaciji, po celi hierarhiji, direktno do katerega koli zaposlenega, neodvisno od tega, da je vmes neka struktura vodij, oddelkov, ekip ali karkoli, ki so zadolženi in imajo odgovornost za nek segment rezultatov. Taki vodje rušijo celoten sistem, 100% in v celoti. Ker s tem zmanjšujejo odgovornost vodij, ki so postavljeni na pozicijo, da sprejemajo odgovornost in se lahko odločajo. In če so to ljudje, ki imajo željo se odločati in sprejemati odgovornost in voditi ljudi, bojo te ljudje ostali kot neke marionete, z neko neizraženim potencialom, željami in vse, in preko slej ali bojo odšli, ali bojo pa ostali tam pa si rekli, bom tukaj, dokler pač bo, potem bom pa šel pač stran, itak nimam vloge, danes rečem to, pol pa mi šef nad mano pride, pa podre vse, kar sem do zdaj se zmenil z ekipo. In tisti vodje, ki se dejansko poslužujejo mikroupravljanja, imajo ta glavni problem sami sabo. Da oni nimajo prvič zaupanja vase, nimajo zaupanja v svoje sposobnosti, ne v svoje znanje in daleč od tega, da imeli pa kakršnokoli zaupanje do katerega koli člena ekipe. Tega absolutno nimajo. In tukaj se potem organizacije začnejo sesedati same vase. Ko je organizacija še majhna, to mogoče še gre, ko se pa organizacija ali pa podjetje širi, je to recept za neuspeh prej kot karkoli drugega. In podobna analogija tukaj, tudi kar je Eda prej omenjala, ne? Če mi kot starši mikroupravljamo vsak korak naših otrok, bomo popolnoma identično naredili. Če pa to delamo, se pa moramo predvsem vprašati, zakaj to počnemo in kje so pri nas vzroki za to, da imamo to potrebo ali pa težnjo, da to na vsakem koraku pri otrocih delamo. Ja, in ti, a ne, tam se je, ko se to v firma sesuje sama vase, je škoda, ampak v tem primeru, ki si ti rekel, ko starši vse to naredimo, se pa človek sesuje sam vase, a ne, to je pa velika škoda, to je pa pač človeštvo. Tako. In če mi kot starši to naredimo že pri otrocih, mi sesuvamo že njihov potencial za naprej, tako da je to nekaj, kar se bo izrazilo še v vseh njihovih letih življenja pač naprej. Ne. No, če se dotaknemo zdaj še direktno vloge umetne inteligence kot take. Ena stvar, kar je zelo zanimiva. Ljudje se poslužujejo umetne inteligence za odgovor na 101 vprašanje. In to, da bo umetna inteligenca jim pomagala se pri kakršnikoli odločitvah v svojih življenjih. Eno stvar se pa moramo zavedati, da umetna inteligenca, taka kot jo poznamo mi danes, je posledica človeških odločitev in je posledica človeškega znanja in človeškega razvoja. In marsikdaj je problem v tem, da ljudje ne razumejo, kaj sploh to je umetna inteligenca, kaj je odzadaj za tem. In zdaj iskreno povem, pojem umetne inteligence ali pa nevronskih mrež in podobnih mehanizmov, to je staro 50 in več let. To ni prišlo leta 2022. Dejstvo pa je, da je tehnologija hardvera in računalnikov in čipov, ki jih zdaj pač imamo, prišla do takega nivoja za tako ceno, da smo široka množica ljudi ima dostop do modelov takšnih in drugačnih umetne inteligence, ki nam lahko pomagajo, ki pa prej čisto enostavno zaradi fizikalnih ali pa dajmo reči računalniških omejitev niso bile dostopne širši množici. Mehanizmi so pa že zelo, zelo, zelo dolgo časa na voljo in so na razpolago. In ena stvar je ključna. Če bi se umetna inteligenca odločala o temu,
tako kot se človek odločil, ali gre v razvoj umetne inteligence, kako jo bo lansiral, da bo do množice prišla, ali ima to neko ekonomsko logiko, se sigurno ne bi AI zdaj odločil, da gre v tak projekt, kot se je pač človeštvo ali pa posamezniki odločili, da to lansirajo na širokem. Zato, ker v tistem času ni imelo popolnoma nobene logike. Tudi ekonomske logike ni imelo, ker so bili stroški previsoki in vse. In vprašanje je bilo, ali bi to sploh lahko uspelo, ali bo do tega sploh prišlo. Moramo se zavedati, da AI nam izredno, izredno dobro lahko pomaga pri nekih kognitivnih nalogah, pri opravljanju nalog in funkcij, ki so posledica ali pa ki imajo v sebi tole, kako ne rečem, osnovo neke zelo dobre podatke, ker velik del mehanizmov, kako AI funkcionira, je preračunavanje določenih verjetnosti, statistike, napovedovanje na osnovi nekih preteklih vzorcev in tako naprej. In kot ta zadeva izredno, izredno dobro funkcionira v takem okolju. In mi moramo se posluževati tega s tem razumevanjem. Ne more pa nam AI odvzeti tistega dela, ki je pač glavna človeška vrlina. Nima sposobnosti čustvene presoje, nima empatije, pač ni človek. Nima uma kot takega, nima duha. Poguma. Tako da to je ena taka točka, no pa je, da mogoče še tlej, to bi seveda dodaš kakšno misel. Ja, lahko. Res je, mi smo si ljudje vedno želeli olajšati, že vsega začetka, olajšati bivanje. Ko je človeka zebal, če gremo daleč nazaj, si je, se je oblekel, potem si je ogenj zakuril, ki je mu proste roke, da je hrano si pogrel in tako naprej. Skratka, ves čas vso in potem je naš intelekt, naš tako se razvil, da smo tudi visoko tehnologijo razvili. S to si zelo pomagamo. In veliko stvari hitrejš naredimo. Včasih, zdaj nam ni treba niti zmeraj sesati, ker imamo že razne napravce in take stvari. Hkrati pa nikakor ne bo ta tehnologija, tako kot je že Uroš rekel, mogla razviti vesti, sočutja, niti poguma ne, sploh pa ne etike. Tako da bolj kot kdajkoli prej je zelo pomembno, da res razvijamo to pozornost, empatijo, notranji red, ta notranji kompas znotraj teh naših možnosti, ki so zdaj preširoke, ker vedno govorimo sploh pri vzgoji, da moramo imeti ene okvire, tudi velike, ali tudi vsaka organizacija, vsaka družina mora imeti ene skupne okvire, v katerih se držimo, to se pravi ta notranji kompas in zunanji red. To sta zelo pomembne dve stvari, da lahko funkcioniramo kot ljudje in pa to odgovornost. Tega pa, bom rekla, tehnologija pa umetna inteligenca ne bojo mogli. Odgovarjali ne bojo, če nam bojo kakšno neumnost umetna inteligenca napisala in bomo mi verjeli, to odgovornost moramo mi sami prevzeti, da smo verjeli. Ta jo ne bo. Potem to, kar sem že prej rekla, ta razmislek, to je res pomembno zdaj še bolj pretehtati, prepoznati tudi svoje moči in talente, to je prek izkušenj, bom rekla, poskušanja različnih stvari, in odločiti in to sprejeti. In pa seveda res je treba pustiti otroku, da razvija radovednost, ki je temelj in pa domišljijo, to se pojavi v osnovnošolskem obdobju, velika sposobnost domišljije, kjer je predstavnost ogromna na osnovi prejšnjih izkušenj, ker to je jedro človeka. In zdaj, če pogledamo, da se res zadržimo, da pustimo otroku včasih tudi se dolgočasiti, zato da dobi en izziv, kaj bi, saj človek ni narejen za dolgočasenje. Prevečkrat zdaj vidimo, da otroke samo, da ga motiviramo, da je hitro, prevečkrat vidimo, res jaz verjamem, da med vami se vsi zavedamo, ker drugače se danes ne bi priklopili na tale webinar, ampak da otroka ne zaposlujemo s telefonom, z računalnikom. Pogosto vidimo, da že
ne vem, v restavraciji recimo, kjer seveda majhen otrok težko čaka, ampak se zgodi, da smo tam in ga zamotimo, da bo priden s telefonom, z raznimi. Jaz sem to videla že večkrat na svoje oči in mi je bilo res kar boleče. Ali pa na dolgih potovanjih, a ne, vsi zelo radi potujemo. In na teh dolgih potovanjih jim damo tablice, skratka, sploh jim ne damo priložnosti, da bi našli izziv v okolju, da bi se zaposlil svoje misli, ali pa jih sam počival, ali pa klepetal z nami. Skratka, s tem jim delamo, vzamemo velik del tega, kar bo v odraslosti res rabo. Tako da tukaj bi jaz rekla, da je danes priložnost, da si to še enkrat ozavestimo, da je pravzaprav ta umetna inteligenca resnično dobra, ampak res dobra pomoč, ne bo pa nadomestila človeške vloge. No. In seveda človeško vlogo pa razvijamo pač od rojstva. Pa tja do 24 leta, takrat nekako po enih raziskavah, mislim po vseh raziskavah, možgani ves čas rastejo, se razvijajo te povezave, potem pa se specializirajo, del pa že, bom rekla, razpadejo, kako naj rečem, se specializirajo za nekaj takrat naprej. Tako da mogoče to je ena taka misel, ki je meni zdaj prišla še na misel ob tem. Super. Eno stvar se bom dotaknil, kar si omenila, da umetna inteligenca nima vesti. In tukaj je leta nazaj sem poslušal eno predavanje, zdaj že pokojnega takratnega direktorja Fiat Chrysler Automotive, Sergio Marchionne, on je celo ta koncern v bistvu spravil iz krize takrat. In on je rekel, kako je v odločanju. In jaz to ne morem se bolj kot 100% strinjati s tem, kar sem rekel. Je rekel, ti kot vodja dobiš vse podatke, analize, vsa mnenja ljudi, vsak ti nekaj govori, ampak na koncu se moraš na osnovi vseh teh podatkov odločiti sam. In ta točka, ko se prvič odločiš sam in je tvoja odločitev vpliva na veliko število ljudi, lahko, ali pa na ljudi, ki so ti zelo pomembni, to je zelo tam. Težje se seveda odločati o ljudeh, ki so ti zelo pomembni, kljub temu, če se odločaš tam o 1000 ljudeh in tako naprej. Ampak, rekel, prvič, ko se to odločiš, je za ljudi z vestjo ena najtežjih stvari na svetu. Ker celotno breme odločitve pade nate in na tvojo vest, kako se boš odločil. Da ljudi, ki nimajo vesti, je popolnoma vseeno, kako se bojo odločili, tako ali drugače. Dejstvo pa je, da tisti vodje, ki so vodje in ki so pravi vodje, ki si te odgovornosti zavedajo, imajo neko vest. In se takrat od tistemu momentu, ko si sam pred vsemi dejstvi in vsi čakajo, kaj boš ti takrat tisti moment zdaj se odločil, pa rekel, je izredno težko. In marsikdo, ki je bil v taki situaciji, kdaj se po mojem bo tudi strinjal s tem. In ja, vest pri odločanju je tista, ki jo pač AI nima in jo človek ima in človek takrat ve, zakaj se bo tako odločil. In ena stvar, kar je bistveno, človeški potencial se s pomočjo orodja umetne inteligence, takšne ali drugačne oblike, ki jo imamo danes na razpolago, ki jo bomo imeli na razpolago še v prihodnje, človeški potencial se lahko samo veča. Zato, ker ogromno nekih nalog, nekih zadolžitev, ki so zatirale tudi človeško domišljijo in kreativnost, bomo lahko dejansko zaupali in že zdaj lahko zaupamo pomoči takšnega ali drugačnega AI orodja, ki seveda ne govorimo tukaj več o letnih trendih, tle se stvari mesečno spreminjajo. In bistveno, kar je pri tem, je res to, da AI je izredna pomoč, ki jo moramo znati izkoristiti na tak način, da nam bo olajšalo delo, življenje, bivanje, zato da mi lahko razvijamo našo kreativnost, domišljijo, človeško plat in te dejavniki bojo v prihodnje še dosti bolj prišli do izraza, še dosti bolj bojo pomembni, kot pa so bili mogoče v preteklosti in sploh ta človeški del. In tudi vodje
kaj je za vodje ključno? Da vodje bojo mogli biti še bolj med ljudmi, še bolj v stiku z človeškim delom svojih ekip, kot so bili mogoče do zdaj. In da bojo to lahko bili, da se bojo mogli čim boljše znati poslužiti orodij, ki jim umetna inteligenca danes jih omogoča in jih v enem velikem delu lahko razbremeni. Zato, da se posvetijo tistemu, kar je pač dejansko pomembno in bistveno. Jaz sem se pa še nekaj spomnila, kaj smo zadnjič, kar čas se zataknila ob tem, ne. Sem jaz rekla, se spomnim tega reka, sam da otroka h kruhu spravim. Ne gre v tisto šolo, ko bo službo dobil, pa tako naprej, ne. To je zdaj tako nemogoče, ker kakšni bojo poklici prihodnosti, ne premišljujmo, jih bomo kar razvijala, ne. Ampak, da bo pa ostal človek, ne, pripraviti ga pa na biti človek v tem času, v katerem prebivam in živim, je pa pomembno, ne. In te potenciali, ki smo jih od začetka omenili, človeške nagnjenja, te so že ves čas in zmeraj bojo. Pa tudi meni je to zmeraj en tak olajšanje, da se zavedam veličine človeka, ampak da sem samo en mali človek, kjer sem grešnik, da ni treba, da vse perfektno naredim, ampak da tisto, kar naredim, res naredim s tem zanosom, zagonom, srcem, pa če tudi mi kaj ne bo uspelo. Tukaj to je zame ena taka svoboda, da se lahko motim, da lahko kakšno stvar naredim slabše, kot si jo želim, ali pa drugi pričakujejo, ampak potrudila sem se pa maksimalno. In to je tisto, kar mi pravzaprav daje svobodo zase in tudi za ljudi okrog mene, no, tako. To se mi zdi ena taka. Super. Sej tudi mislim, upam, da je po moje, da sva kar nekako te točke pripeljala zdaj do konca, ki sva jih imela pripravljene, tako da tudi, če je bilo kaj narobe, so vseeno ta webinar res s srcem se ga tako da. Bi pa vas povabila na kakršnakoli vprašanja, mnenja, ki bi želeli deliti z nami zdaj, ali se lahko oglasite, ali pa v chat napišete, če vam je lažje. Tako da imamo še nekaj časa, ki ga komot namenimo še temu. To bi bilo fino, ker je res to debata, ki je treba med sabo se pogovarjati, no. Zdaj, a sva bila dosti zgovorna, ali sva bila premalo, bom rekla, premalo kosti dala? Nekaj od tega je. No, pa sej nič. Izrazila. Ja, je široka, pa veliko nas je, tako da je to pa še težje. Ja. Pa nismo skupaj. Absolutno, no. Jaz mislim, da mogoče še eno točko se še lahko tudi dotakneva. Bolj sem razmišljal še ena stvar, ne. Kaj tisto, kar sva se pogovarjala že tudi prej, ne. Kaj so, če narediva mogoče en povzetek, kaj bi bile ključne točke in vrline ali pa pristopi, ki jih moramo starši si vcepiti v možgane, kako našim otrokom omogočiti to, da bojo bili sposobni se odločati, ko bojo odrasli na samostojen način. Da narediva en tak povzetek. Kako bi lahko to spravila v 5 točk, recimo, ali pa neke take povzetke, da si rečeva, ok, dajmo si kot starši to dati v glavo, pa jaz bom naredil en povzetek, kaj bi mogli vsaj kot vodje si ljudje dati vcepiti počasi, kako voditi ljudi, da bojo bili dejansko sposobni neke samostojnosti, pa tudi sami pri sebi. Ja, zdaj mi pri otrokih vedno govorimo, to je ena stvar, to svobodno pripravljeno okolje z eno strukturo, z enimi
skupnimi dogovori, da ne rečem pravila, pa meje, pa to. Ne? Zdaj zadnje čase rajš govorimo o strukturi, ker otrok razume eno logiko, če je nekako ena struktura in jo tudi rad upošteva, ne? In rad sledi. Ker druga stvar, ki znotraj tega prostora je, da smo tudi mi ljudje pripravljeni odrasli, rečemo, ne samo pripravljeno okolje, to se pravi s predmeti pripravljeno tudi, ali pa z dejavnostmi, da smo tudi mi pripravljeni, to se pravi ene osebnosti, kot starši ali pa kot katerikoli odrasel, tudi če nismo starši, moramo imeti v sebi razvito eno voditeljstvo, vodenje, če ne drugega, samega sebe, a ne? Pa ne veliko. A ne, včasih je bilo zelo, jaz se spomnim, sem bila jaz otrok, ogromen ljudi je kadil, zdaj pa spet se mi zdi. A ne, v naši hiši nikoli noben, ampak tako mi je bilo hecno, ker sem slišala odrasle reči, kaditi se pa ne sme, zraven je pa kadil, a ne, recimo. Zdaj imamo pa telefone tako, a ne, telefona ne smeš uporabljati, ne. Skratka, ta kontrola tudi samega sebe, pol pa ta svobodno okolje. Svoboda ne pomeni, da delam, kar hočem, ampak da imam svobodo pri odločanju in prevzemanju odgovornosti, a ne, to je enak. In svoboda seže samo do tam, do komur drugemu ne vzamem svobode. Ta svoboda je zelo pomemben izraz, ki ga moramo pravilno, bom rekla, živeti. Potem bi rekla, kje sem pa zdaj ostala, zdaj sem se malo, kaj smo že, da nam čist ponavljala. Skratka, jemati resno vsakega posameznika, otroka in mlade in možove, žene, partnerje, in sprejemati, bom rekla, z eno ponižnostjo, ponižni odrasel, ponižni človek, je Montessorijeva rekla zmeraj. To se pravi počakati, da bo prišel do te točke. Ne morem ga takoj pričakovati, ko bom nekaj vedel, pokazal, da bo to že kar bo, a ne, ali pa rečem, bo ni ubogljiv, ni me ubogov, ne upošteva. Skratka, dati priložnost, da bo nekako preizkusil in dojel vse to. Napake ne bojo naše res dobre prijateljice, napake, za katere imam moč jih tudi popravljati, a ne, to. Opazovanje je ena takih stvari, to se pravi, predno reagiram, opazujem, pomislim, predno reagiram, predno rečem, predno preusmeram. In pa ne prevelika pričakovanja, to se pravi, ne taka, kot jih imam jaz, recimo potem, ko bojo začeli kakšne krožke ali pa ne vem te, ker preko teh spozna tudi svoje talente, a ne, preko teh samoizražanja, self-expressionov, a ne, preko tega spoznam svoje talente, tudi te ne bojo raznoliki, ne tisti, ki mi želimo, da jih bo, ali pa so najbolj praktični, ali pa kakorkoli. Otrok mora različne stvari preizkušati. Mogoče, no, da nam velike stvari, ampak... Se strinjam s tabo, sigurno. In tlele se bom čisto navezal, mogoče preden gremo na eno vprašanje, ki je Klara napisala, na točno to, kaj morajo tudi vodje biti sposobni prepoznati. In to je en ključen del. Dati ljudem v ekipah svobodo in avtonomijo, da se lahko odločajo znotraj tistega svojega dela, za katerega so pač zadolženi in odgovorni. Če oni te svobode ne bojo imeli, če se ne bojo čutili varne v tem okolju, kjer se lahko odločajo, se ne bodo mogli odločati in se ne bodo želeli odločati. In marsikdo bo raje šel pa vprašal AI, kaj naj naredim, zato da bo svojo človeško odgovornost prenesel na strojno naučen algoritem in bo rekel, ja, ne, se nisem jaz tega, veš, to pa ne, to je pa me sem vprašal ChatGPT in mi je ChatGPT tako odgovoril, mora biti. Ne, ti moraš biti sposoben presoditi in razumeti mehanizem odgovarjanja in razumeti mehanizem uporabe AI-ja kot takega.
In to se mi zdi, da je ena ključnih stvari. Vodje se morajo navaditi dati ljudem svobodo, zaupanje, pogoje, da se bojo lahko odločali za svojo odgovornostjo, tako kot je Heda rekla, če imamo otroke, ki smo jih pripeljali do tega, naj ljudje odrasli to tudi v prihodnje začutijo. Ne. Pa mogoče tlele grem zdaj na dve vprašanje, ki jih je Klara napisala. Ena je, ko otroka, v katerem čutiš potencial voditelja, vzgajati, da bo dober vodja. Jaz začnem, da preden ti prevzameš bolj tvoja tema. Jaz mislim, da če mi čutimo, da bo otrok dober vodja, ni še nujno, da bo tudi imel željo biti vodja v prihodnje. In vprašanje je, kako smo mi sposobni prepoznati, da bo naš otrok dober vodja, skozi kakšne oči in skozi kakšne očala si damo gor, pa bomo to gledali. Jaz mislim, da če pogledam analogijo ali z otroci, ali če damo analogijo na neke mlade potencijale, neke talente v podjetjih, je tistim, ki se nam zdijo, da bojo dobri vodje, in moramo dati možnost, da se v nekem takem okolju ali pa ustroju poskušajo izraziti, in bomo potem prepoznali, ali se sami sabo s to vlogo res v redu, ali so res, imajo prvič željo to biti, in drugič, ali imajo potencial to biti. To je tako, mogoče moje razmišljanje. Ti imaš pa, Eda, sigurno še kakšno... Ja, zdaj, tako kot smo danes že ves večer govorili o tem, da pravzaprav se vsi vzgajamo v vodjih, zaradi tega, ker moramo voditi svoje življenje, to v vsakem primeru. Zdaj pa, če govorimo o vodjih skupin, pa v resnici mora preizkušati, najprej razviti svojo osebnost. To traja. To se pravi, da bom ponižna, da bom znal sprejeti, če sem vodja, vedno sprejmem tudi mnenja drugih. Vodja ne pomeni, da komandira. Tako da tukaj nas ne sme tudi zanesti, tisti otrok, ki rad, ampak da razvija tudi tisto ponižni voditelj. To se pravi, poslušam druge, to se pravi, nauči naj se poslušati. Knjige uporablja, da ne bo, naslednje vprašanje je, da ne bo iskal bližnjic. Naj bojo v hiši doma knjige tiste, po katerih iščemo najprej informacije, ali pa kakšni članki, če to ni glih v knjigi, če je to, ne vem, lahko elektronska varianta tudi tega, kakšne članke, da prebere, pa pol o tem debati, odvisen, koliko je star otrok. Ampak v osnovni šoli zelo hitro, resne stvari jih zanimajo, ni to prezgodaj. In potem o tem debatirate in bo spet lahko dobil svoje mnenje o tem. Tako, ko bo imel vodja, mora razviti svoje mnenje, svoje odločitve, svoje poglede. Tak bo lahko vodja, ker potem bo lahko poslušal mnenja pa odločitve drugih, da bo lahko vodil eno skupino pri enem razvoju ali pa eni akciji. Potem doma, če je to osnovnošolec ali starejši, recimo lahko se preizkuša tudi v konkretnih stvarih. Naj on izpelje, ne vem, izlet, pa naj zorganizira pot, kje boste šli, ob kateri uri, kaj boste imeli s sabo. Skratka, te stvari naj preizkuša, to bo v enem takem varnem okolju, povejte mu, da vas lahko vpraša za kakšno pomoč, če bo kaj rabo, kakšno, malo za mnenje, se strinjate. Skratka, da se nauči speljati eno tako stvar, ki ga privabi. Zdaj, če ga ne vabijo potovanja, pa mogoče kakšna družinska zabava ali pa karkoli takega, da nekaj zorganizira in spelje. Če bo družinska zabava, imeli bomo, ne vem, rojstnodnevna zabava, bomo tudi torto imeli, kdo bo spekel torto. Take stvari, kdo jo najboljš, da vrednost, ne vem, svoji sestri, kdo dobro torte peče, recimo, primera, je prepoznal. Skratka, v takem prijetnem, varnem družinskem okolju lahko to trenira. To govorim od osnovne šole naprej. Pri mlajših otrokih pa mora najprej se opaziti, da zna sebe peljati, da se zna samoregulirati, to se pravi, to trenira, to ne bo od rojstva znal, da bo vedel, kdaj je togoten, kdaj se pa umiri. Skratka, to je pa ta pot, ko gre lepo po stopničkah razvoja, tako kot smo jih prej omenili, in pripelje vsakega do
Držim. Tukaj mogoče še samovodenja, samoučenje je, v okolju samoučenje. Tukaj mogoče še ena zadeva. Ne? Ja, Uroš, praskaj. Ne, ni problema, kar je Klara omenila. Ne? Kako določiti, ne, da se da to v bistvu, da je človek še vedno glavna vrednost, nosilec znanja in izkušnje, da se da preko AI išče v bližnjici en občutek, da ve več kot človek. Otrokom, jaz mislim, da tukaj je en glavni problem, ki ga tudi jaz se srečujem v različnih podjetjih, s katerimi sodelujem zdaj, je ta, da ljudje ne razumejo sploh, kako funkcionira AI kot tak. In zato otroci, pa kar si te zadeve še bolj poenostavijo, mislijo, ja seveda, ne, sej nam ni treba več nič vedeti, ne, sej AI ve vse. Ne zavedajo se pa, da je umetna inteligenca ustvarjena z človeškim umom in da se umetna inteligenca kot taka, kompleksni modeli, ki dnevno prihajajo na dan, nastajajo z razvojem človeškega uma, ki jo nadgrajuje in uči modele na določenih učnih množicah, na katerih se posamezne metode lahko razvijajo. In jaz mislim, da to je ena glavnih tudi pomanjkljivosti, ki jih danes opažam, da, bom rekel tako, v splošnem je populacija dobila neko orodje, ki nima približno pojma, kako funkcionira, ki nam pa da odgovore na čisto vsa vprašanja, ki jih noter damo. In moramo vedeti, da seveda določene stvari ve več kot vsak posameznik, ker mi kot posameznik ne moramo imeti naučenih vseh možnih enciklopedij in baz podatkov na svetu. To imamo pa AI, ki nam to pomaga. Moram pa vedeti, da celotno to znanje, ki ga nam pa umetna inteligenca daje z vidika odgovorov, ki pa človek ustvaril, ravno tako tudi je ustvaril umetno inteligenco kot orodje, ki nam olajša dostop do tega znanja. In to jaz mislim, da je ključno sporočilo, ki je potrebno ne samo otrokom, ampak ljudem v splošnem nekako počasi razlagati, da jo bojo razumeli. Nekateri se tega bojijo, nekateri pa se tega izogibajo, ker to ne vejo, kako in kaj. Eno vprašanje imam še od Henrika. Uroš, kako si razlagal o AI kot pomoči, da olajša delo? Si omenil, da bo moral vodja nekega tima biti sedaj še bolj v stiku z ljudmi. Kako točno si to mislil? Ja, kako točno? V bistvu, jaz gledam na to tako, marsikatera sama čisto, če pogledava operativne naloge posameznih vodij, se lahko z orodjem takšnim ali drugačnim danes lahko toliko poenostavijo, da se vodi z marsičim več ni treba dejansko ukvarjati. Ena stvar, kar pa je bistvena, je to, da bo vodja na ta način lahko imel več časa in se bo tudi mogel bolj ukvarjati z zaposlenimi, tudi na način tega, da bo bil sposoben zaposlene oziroma člane ekipe izobraževati in podpirati v temu in jim tudi stati ob strani ob uporabi kakršnih koli orodij AI-ja kot takega bo imeli na razpolago. Tudi zato, da bo vodja lahko človeku rekel, glej, ja, AI je tvoje orodje, imaš ta orodje, ki ti bo izredno zmanjšala neko operativno delo, ampak lahko se boš pa sfokusiral bolj na to področje, na iskanje nekaj novega, na razvijanje nekaj novega, na kakršne koli druge teme. In predvsem se mi zdi ključno to, da bom vodja mogel biti dosti bolj in nek umestnik, interpret vseh teh različnih vlog in funkcij in orodij, da ne bojo člani ekipe čisto po domače odplavali v nekam in v odločanje, ki bo podvrženo odločanju, ki ga lahko nek AI nekomu svetuje. In to mislim, da je ključno, da bo mogel vodja dosti bolj delati na temu, da ljudje kot posamezniki so se sposobni še bolj samostojno odločati, kot so se do zdaj, ali pa kot se mogoče odločajo s tem, ko v AI-ju pišejo neko vprašanje, kaj pa naj jaz zdaj naredim. In biti v bistvu učiti to sposobnost razumevanja, presoje, kritične presoje in odločanja, ki jo pa morajo ljudje ohraniti. In s tem delom bo imel vodja več dela v prihodnosti, pa zdaj, kot ga je imel do zdaj, ko tega orodja ni bilo. Ker pač ljudje so vedeli, ok, to je to, če ne znam, bom vprašal kolega, ki zna več.
vprašati kolega, ki zna več, pa ima več izkušenj, bo še vedno marsikdaj dosti boljše, kot vprašati ChatGPT po nasvetu. Najboljše bo vprašati oba, ampak se potem biti sam sposoben odločiti in presoditi, kaj z dveh mnenj boš naredil, da boš lahko šel boljše naprej. Okay, ja, jaz mislim, da še tukaj, ne, če bomo mi med ljudmi, to se pravi z našimi sodelavci, z našimi, tistimi, ki ustvarjajo naše podjetje, bomo lažje spet nazaj zbujali, oziroma da ne bo umrla naša ustvarjalnost pa domišljija, ker skupaj z AI ne bomo mogli biti ustvarjalni. Tam bojo možgani šli, če bomo pa v stiku, če bomo kot vodje klepetali s svojimi sodelavci, jih bomo tudi prepoznali, kje imajo težavo, se bo čutil, zato prav res biti zraven, da se ne počutijo same, ker v bistvu človek brez človeka je sam, pa če tudi ima vso znanost sveta na računalniku. In zato je za vodje zelo pomembno, da ohranimo to raziskovanje, to pa je v odnosu z drugimi. Raziskovanje, domišljija, ustvarjalnost, to je zmeraj v odnosu z drugimi, ne s tem, tako da to se mi zdi. Jaz bi še eno vprašanje še vzameva, bova pa zaključila. Uroš je napisal, kaj najlepša hvala za deljenje vajnega znanja in izkušenj s konkretnimi primeri iz prakse. Ali imate kakšen svet, kako doseči izkoreninjenje mikromanagementa v organizaciji? Ali obstaja kakšen tips and tricks? Obstaja? Zamenjajte vodjo. In ne bo kontrolčnik. To je tako malo zares. Ampak mikromanagement je ta glavni problem vodja sam, ki to dejansko izvaja. In ponavadi je generalni problem v tem, da če je mikromanagement v nekem organizaciji že samo posebna dogma, to ponavadi pride iz vrha in potem se to leze po celi strukturi. In problem mikromanagementa, jaz mislim, da sem prepričan v to, kar smo danes govorili, je osebnostni problem vodje kot take, ki nima zaupanja v svoje ekipe, ki nima zaupanja v zaposlene, ki nima sam sposobnosti imeti zaupanja vase, ker ima občutek, da bo mogel vse kontrolirati tudi na področjih, ki jih mogoče sploh ne pozna, kar pomeni, da je v takih situacijah ključno, lahko rečem samo, upam, da zavedanje vodstva organizacije, da je to nekaj, kar je prisotno in da se morajo s tem ukvarjati in se ukvarjati z dejanskimi posamezniki in kako te posameznike v bistvu poskušati preusmeriti, naučiti drugačnih metod vodenja, da do tega ne pride. Je pa v velikih sistemih ali pa v sistemih, kjer je to že dolga leta prisotno, to zelo težko, ker so to tista nepisana pravila, neka kultura, ki je zelo globoka. In če to traja 20 let že v nekem podjetju, je to spreminjanje lahko zelo težko in dolgotrajno. Ker ti ne spreminjaš samo kulture, ti spreminjaš človeške načine in če človek sam po sebi ni sposoben tega pri sebi izkoreniniti, potem je to velik problem. In ko bo nekdo nov prišel v to podjetje in bo bil soočen v temu, zdaj, ali bo šel stran, ker je prišel z drugega okolja, ali se bo pa asimiliral, pa še sam naprej izvajal v svojih ekipah do konca ta sistem. In tukaj ne more biti neuspešnosti ekipe, neučinkovitosti ekipe, ker enostavno v takih sistemih je ponavadi preveč ljudi, zato ker tisti, ki bi mogli neke zadolžitve ali pa vodstvene vloge upravljati, jih ne upravljajo, ker nimajo možnosti. In je to ena zelo trhla struktura, ki kakorkoli ne more dolgoročno držati. Ker se nihče dobro ne počuti, ne vodja, ne zaposlenja. Tako je. Mogoče, evo, Eda, za konec imam tlele dve misli, ki sva jih imela pripravljene in zaključva. Eno je od Montessorijeve, pomagaj mi, da to naredim sam. Pa če rečemo za vodje, zaupaj mi, da lahko to naredim sam.
res je. Pa mogoče, če imaš še kakšno idejo, drugače pa mogoče zaključiva s temi 2 stavki. Ja, da je mogoče tudi to je Montessorijeva, ne, da največja svoboda je svoboda odločanja, kdo želim postati, kaj želim postati. Drži. A ne? Super. Perfekten zaključek. Tako da, evo, hvala. Hvala vsem, ki ste bili danes z nama. Upam, da je bilo zanimivo in Ja. da ste slišali kaj, kar vas je vsaj malček navdahnilo, pa dalo kaj razmišljati. Evo. Ja. Hvala vsem, pa lep večer še. Tako. Hvala tudi jaz, želim pa čudovit večer, umirjen. Ja. Ja. Hvala, dio, srečno.